Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda, and a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children. Dobar dan. Ispred ljubljanskega studija 163, to so vesti, vesti. In izpod tečne magnolije. Obama je vzkliknil. We got him! In Osama je padel pod streli tjulnov. In kot je zapisal naš kolumnist Rok Kralj, Osama bin Laden je mrtev. Demokratične in svobodne države slavijo demokratični voditelji, svobodnih držav so navdušeni in hvalijo njegovo smrt. Pravzaprav njegov umor, uboj. Grozen. Kaj pa ti? Bi se ti kaj prebral? A bom jaz tudi prebral. Tudi premier Pahor, glej ga, zlomka je ameriškem veleposlaništvu izrazil zadovoljstvo ob smrti bin Ladna. Največ zadovoljstva pa je bilo na ameriških ulicah. Zadovoljstvo šprica, špric, špric. I see trees of green, red roses too. I see them blue. Začnimo drugi off z majhno šalo, tako imenovano šalico, tako rekoč skodelico, ne, a veš to. Ne, še dobro, da smo zunaj, a veš, kot zunaj se ne moreš res jeziti, ne, na te politike, zaradi tega, ker to ne moreš verjeti, razumeš, no, ampak dobro, mislim, veš, ker v bistvu zdaj bom jaz nekaj prebral o Kanglerju, ne, in pač ne bom se razjezil, zakaj, zaradi tega, ker sem od zunaj, kaj lepo, kaj, a veš to, skratka. Kriminalisti so na območju Maribora opravili obsežne hišne preiskave zaradi suma korupcije in gospodarskega kriminala. Med deveterico preiskanih je tudi mariborski župan Franc Kangler. Tam, tam. Ne, ne. Nač se ne tresem, nač, ne. Zunaj, vse v redu. Oprosti jim, Franci, vse to so le besede. Skupina zaskrbljenih mariborskih intelektualcev s prvo podpisanim Borisom Vezekom je že naslednji dan Kanglerja zaradi policijskih preiskav, ki županu očitajo pletenost v gospodarski kriminal, pozvala k odstopu. Skupina je začela zbirati tudi podpise vseh, ki prav tako zahtevajo odstop mariborskega župana. In pol je bilo ful enih podpisov. Pa se še nič ni zgodilo. Še dobro, da sem odzuni. Oprosti jim, Franci, vse to so le besede. Dobro. Pšt, jaz berem. V oddaji Pogledi Slovenije je Kangler dejal, da ne bo upošteval poziva skupine mariborskih intelektualcev, ker gre pri njihovem pozivu za politične razloge. Srečeva na politični funkciji, kakšni razlogi pa bi bili, ne razumem. V primeru, a ja ne, zaradi tega, ker v bistvu on nekega preiskuje tako, privat, ali politično, ali kaj zdaj? Ne, kao, levičari hočejo njega, kaj desničar. A levičari hočejo njega, kaj desničar, ker to so te umazneni levičari, kaj oni to počnejo, ne, še dobro, da smo odzuni, okej. Okay. V primeru, da bo na sodišču spoznan za krivega, pa bo v trenutku odstopil. In, če parafraziramo Biblijo, oprosti in Franci, saj ne vedo, kaj delajo. V petek se je začela uradna referendumska kampanja. Yeah! A veš, referendum bomo imeli še en. Kaj je? Tri? Ne referendum... vem, sem še en. Moja žena dela v komisiji, pa je pol ful dobro, veš, kaj dobi plačano. Tako da je škoda, da so vsi trije naenkrat, ampak glej, svet ni popoln, smo pa od zuni, kar je pa tudi nekaj, pardon. V glavnem, referendum o pokojninski reformi, o arhivih ter o preprečevanju dela in zaposlovanja na črno. Vsi trije bodo 5. junija, ker bodo propagand... propagandne bombe močno padale v prihodnjih tednih, bomo več o tem v vesteh, ki sledijo. Sedaj. Tedaj. Kakšnih sedaj, ki ste? Tedaj. Ne bomo zdaj po domače, drugič bomo o tem, ker bomo imeli tako vesteh. Skup polhen. Ja. Pa upam, da bo že spet zuni snemane, da se ne bo Bratuš jezil. Ne, se ne jezim, to je dvigalo. Okay. Kot rezultat še enega komplota umazanih levičarjev je Barbari Brezgar
potekal mandat. Šestletni mandat. Šestletni mandat in še isti dan je dr. Zvonko Fišer prisegel kot generalni državni tožilec, kar ni lepo, se pa zgodi. Državni zbor ga je potrdil z 47 glasovi od 79 navzočih poslancev. SDS-ovci pa so tik pred glasovanjem protestno zapustili dvorano državnega zbora. Zakaj se to dogaja? Zaradi tega, ker valjda, če si v parlamentu moraš zapustiti, če nekdo nekaj predlaga, ki ni tvoje. Preden so v državnem zboru izvolili Zvonka Fišera za generalnega državnega tožilca, ga je protestnik pred poslopjem parlamenta že pozival, da odpravi korupcijo na tožilstvu. Ja. Če bo gospod Fišer sprejet, si želim, da bi naredil red v tožilstvu. Zakaj tožilcem se v naši državi ne more nič zgoditi? So popolnoma zaprta družba. Nobeden ne more uvesti preiskavo nad njimi, ker se sami sebe preiskujejo. Kar pa vsi vemo, da državni tožilci te generalni niso zato tam, da bi odpravljali korupcijo, ampak da sprejemajo stvari. Zaradi tega, kaj bi vsi ti ljudje, ki imajo toliko denarja, delali s tem denarjem, če ne bi imeli nekoga, ki bi to vzel? Ne? Od 26.4. se na področju nekdanje SFRJ zbirajo podpise za ustanovitev regionalne komisije za ugotavljanje dejstev o vojnih zločinih in drugih hudih kršitvah človekovih pravic v preteklosti. V torek je med prvimi pri nas v svoj podpis prispevala tudi varuhinja človekovih pravic Zdenka Čabašek Travnik. V Sloveniji je bila najširša kršitev človekovih pravic v času razpada SFRJ nad izbrisanimi. Ja. Ta komisija je seveda, jo jaz saj vidim, predvsem kot eno aktivnost, da se naj ne pozabi zločinov, ki so se zgodili in da naj se glede zločinov poišče dejansko krivce, ki so neposredno zagrešili zločine in tudi tam, kjer so bile storjene krivice, da se poišče krivce, če je možno, če pa ne, pa da se najde načine za popravo krivic. Šlo je za kršenje človekovih pravic in naša država je dolžna to kršitev seveda ustrezno popraviti, kolikor je v okviru časovnih meja oziroma distance to še seveda možno. Tudi Svet Evrope si zelo prizadeva, da bi krivice, ki so jih izbrisali, krivice, ki so bile izbrisane in storjene, da bi se popravile. Tudi gospod Hammarberg, ki je bil prejšnji mesec v Sloveniji, me je na to vprašanje posebej upozoril. Danes se je začel teden Rdečega križa. Teden RK Slovenije se sicer vsako leto prične z obeleženjem svetovnega dneva RK 8. maja in traja do 15. maja. All right. V tem času pa bo RK Slovenije pripravil številne krvodajalske akcije, prikaze prve pomoči, meritve krvnega tlaka in podobno. Letošnji teden je še toliko bolj pomemben, ker je Svet Evrope leto 2011 razglasil za Evropsko leto prostovoljnih dejavnosti. V omenjenem tednu bo treba na vseh poslovnih enotah Pošte Slovenijo za pošiljko doplačati 15 centov. Enak znesek pa bo treba doplačati tudi pri vstopnicah za vlak in vlak. Avtobus. Vlak. Generalni sekretar RK Slovenija Janez Prezel ob tem upa, da ljudje tega ne bodo dojeli kot nek davek, ampak kot gesto, s katero pomagajo ljudem. Ja, pa se jaz tudi davke tretiram kot gesto. Veš, dajte mi ful odtrgati, da bomo lahko preplačali še kakšen tale tunel. Ja, naprimer. Kot gesto. Ne, zato me ima pa država tudi rada, veš, pa mi pol, tudi doskrat pol še kaj vzame. Moramo ljudi upozoriti, da gre za zelo, zelo, zelo majhen vložek, ki na koncu da strašno veliko in je veliki splen. Samo lani smo na račun tedna Rdečega križa, natančen podatek je v materialih, zbrali več kot 200.000 evrov. Gre za izjemno velik uspeh in z vašo pomočjo upamo, da bo se tudi znali nagovoriti ljudi, da to ne gre za nek davek, pač pa za dobro gesto. S to dobro gesto mi potem močno pomagamo ljudem. Naj omenim, da smo v letu 2007 pomagali se razgraditi hišo, ki je prišla 175.000 evrov, da smo pomagali številnim družinam pri njihovih prošnjah, pri obnovi in na vse za hiš in na vse zadnje tudi osnovno šolcem. Izvedeli smo še, da bo 31. maja potekala volilna skupščina Rdečega križa Slovenije, na kateri bo omenjena organizacija izvolila novega generalnega sekretarja.
Pezel se za nov mandat ne bo potegoval. Sedam trži kultura. Prejšnji torek, minuli torek, pokojni torek, je bila v kinu Šiška predstavitev filma Veš poet svoj dolg. Za vse tiste, ki se filma niste ogledali, naj vam povem, da bo film zaokrožil po celi Sloveniji. Tako se ga boste lahko že ogledali to soboto v Mariboru. Kar sicer ni lepo, ampak je pač treba. Ja, pa gre pa film še naprej. Pretočili se ga boste lahko na konc leta, ko bo šel že čez celo Slovenijo. Ko bo že vsi videli, pa se ga boste pa lahko še zlovdali, ja. In potem boste občudovali Kosto, kako pametuje in vse te neke stvari. Ej, pa vam pametne stvari govori. Se vsi pametne stvari govorijo, se to tako je. Daj poglejmo, kako je bilo. Vse bomo bilo. Več, kot se misla, da bo odziv, se mi zdi, da je tudi pozitiven, no, saj upam. Upam, da bojo tisti, ki niso prišli do nas, prišli na kakšno drugo projekcijo. Imamo 16. maj v Mariboru, kino Udarnik še eno in potem še 20. maja v Murski Soboti. Pa še, če čekirate rap.vest.si, bojo tam še napovedi za druge projekcije v drugih krajih slovenskih. Tako da, mislim, da je treba prideti, ne? Sem je umejhan, sem hodil v kino Šiška gledati filme, predvsem Kung Fu, serijo Shaolin, recimo. In danes je bila kino Šiška polna in so ljudje gledali moj film. Fantastično občutek. Zdaj si pa še pogledamo en klip iz backstage-a, kjer so mi velenski reperi. Za kulisijo. Nekaj zarepali v kamero, pa opa, še Nip, ki je bil zraven, ki pa ni iz Velenja. Tako. Ne moraš imeti vsega. Jaz sem bil postavljen na svet, da se naučim živeti. Ja. Mogu. Trdo bom delati, če bom hotel kaj imeti. Tako. Starši me učili so. Učili so. A niso vedeli, da sem jaz bil za blokom z unimi, kakadil so, pil so, delal pizderije so razne, tekmoval do hitrej avtoradio mazne. Vadijo zvočnike, kradejo plazme, ka bi videl, koliko hiter se trafika izprazne. Od šika do trave, da kdo ne opazme, pazu. V šoli moram reč, sem se kar dokazal, no. Nekako easy, prilezo do faksa, pa sem hiter videl, da nekak bo leži mi praksa. Redna služba, plačuje se taksa, ista družba, oh, pa pes neki taksa. That's right. Čeprav sem brok, pa ga smokam že dolg vseb, vem, da nisem slab človek. Za Velenje moj folk, rakiju na stol, zroli joint pa ali bor in podaj ga okol. Sipi alkohol, da še bol bom pijan, yeah. Fukam gor na mizo skank, jebeš čik, zroli blunt, what? Velenje whitey, na majku stara šola, yes. Ko se zbaka džola, se tako že nova rola, Velenje je whitey. In še vreme. Ja, v studiju 163 držuje, zato smo zunaj na soncu, ha. Ali nekaj, oziroma v senci smo, zaradi tega, ker sonce preveč prebiva, pa bila slika prekurjena. Najbolj. Šlogamo iz kave. Čeprav, če ni ravna podlaga, to vsem ne uspe, to ne vem. Mikljaš? Na men, ja, ti si kaj ne, da pomeni? To pomeni, da so neke dve noge od vesolca, pa ful ima dolg vrat. Sam sorry, zdaj pokaž. To tako je. Skratka, iz ljubljanskega, iz pred ljubljanskega studija 163, to so bile vesti ali neki. Ja, jaz nimam nič več zapovedati. Ne se jezit ljudje, zaradi tega, ker to bodo v sami dvigli pritiski. Pejte ven, da se ne boste jezili, pejte ven. Pejte ven, da se ne boste jezili, da vam ne bo treba meriti pritiska, ker ga ne boste imeli ali neki. Franc Kangler, še enkrat, oprosti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Grejo. Osama, tebe pa itak niso obili, tako da pač tebe pa nikoli ne všeč. Ajde.